Takole, pri tejle uri bova ponovila lastnosti kroga, krožnice in vseh premic oziroma delic, ki so povezane s pojmom krožnica. Za začetek narišimo nek krog s središčem A, torej tole je središče kroga. Krog je v resnici del ravnine, ki ga omejuje kriva sklenjena črta, za katero velja, da so vse točke na tej črti enako oddaljene od te, od središča, se pravi od točke A v našem primeru. Torej je to v resnici zdaj definicija krožnice. Se pravi, če povem še enkrat, krožnica je kriva črta, za katero velja, da so vse točke enako oddaljene od središča. Zdaj bom narisala recimo neko daljico AB. Se pravi, kako imenujemo zdaj to daljico? To je polmer kroga. Označujemo ga s črko R. Potem imamo še eno daljico, in sicer daljico, ki poteka čez središče in povezuje dve točki na krožnici. Temu rečemo premer kroga. Premer. In premer kroga je enak dvema polmeroma. Se pravi dvakrat R. Potem imamo tudi premico, ki je pravokotna na polmer in gre skozi točko B v našem primeru in se krožnice dotika v eni točki. Taki premici rečemo dotikalnica. Dotika se v eni točki. Potem imamo tudi, poznamo tudi pojem, recimo, če narišem tole daljico. To je daljica, ki povezuje dve točki na krožnici in se imenuje tetiva. Najdaljša tetiva bi bil kar premer, a ne? Imamo tudi, zdaj s tem premerom, oziroma ne s premerom, s tole tetivo smo dobili krožni lok. Tale del krožnice je krožni lok. Okej, se pravi, krožni lok je del krožnice med tema dvema točkama. Potem imamo pa še premico, recimo, ki gre takole čez krožnico. Ta premica se pa imenuje sekanta. Se pravi, čem je zdaj razlika med sekanto pa med tole? Tukaj gre za daljico, ker povezuje dve točki na krožnici, tukaj pa govorimo o sekanti, ker seka krožnico. Imamo še mimobežnico, to je pa neka premica, ki z krožnico nima nobene veze. No, oziroma nobene skupne točke, če smo bolj natančni. Tako, ponovili smo vse pojme, oziroma še enega bi lahko omenili, recimo, če narišem pa tole zdajle, takole, pa takole, bi pa tale del, ki smo ga dobili med tema dvema, tale del, ki smo ga dobili tukaj vmes, bi zdaj imenoval krožni izsek. Tako.